Vozilo Škoda Octavia za 19.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez korozije, brez poškod. Zadaj levo, zmeti mlažilnik. V odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zadaj desna, zmeti mlažilnik. Tehnično brez hinem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Nepoškodovane so tudi šede podvozje na desni ter na levi strani. Spredaj levo, roka, končniki, mašeta ter zmetenje. Vse odlično hranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj desno, roka, končniki, mašeta ter zmetenje v odličnem stanju. Sprednji odbijač. Brez praski in brez poškod. Platišče, spredaj levo, je nepoškodovano, pneumatika je leta izdelana 2022 s 5 mm profila. Prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče, zadaj levo, prav tako nepoškodovano, pneumatika je leta izdelana 2022 s 5 mm profila. Zadnji odbijač, brez praski in brez poškod. Platišče, zadaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika je leta izdelana 2022 s 5 mm profila. Prag na desni strani vozila nepoškodovan in še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano. Pneumatika je leta izdelana 2022 s 5 mm profila.